Fakulteta za družbene vede. Ustanovljena je Visoka šola za politične vede. Rojena je slovenska popevka. Na letališču Brnik pristane prvo potniško letalo. Ustanovljen je akvari Piran. Petrol Ljubljana gorivo toči na 68 bencinskih servisih. Prvo mednarodno tekmovanje šolanih psov v Mariboru. Slovenske železnice posodobijo odsek Ljubljana Zidani most. RTV Ljubljana prvič oddaje večerna poročila v slovenskem jeziku. Slovenska alpinistična zveza organizira prvo odpravo na Enapurno. Podpisan je sporazum o gradnji jedrske elektrarne Krško. Uporabljati začnemo poštne številke. Danes bi si ogledali, vi ste ravno del vire mednarodnega prava. Kaj so vire mednarodnega prava pomembni? Naprimer. La guerre entre les deux Soudans inquiète le monde. L'ONU a condamné le bombardement du Soudan du Sud par les forces du Nord. Doma smo vedno prebirali, poleg seveda domače periodike, tudi tuje časnike. Ne? Ta navada je ostala s tem, da sem si pa v zadnjih dveh desetletjih pa ravno s pomočjo tehnologije, ne. Ma meni diplomiral z desetko na pravu, zdaj blidlu zlaga na police neko pravu. Če ne morate že politikom, bodi to, kar delaš, nastavi ogledalo. V kreativnem oddelku agencij so različni ljudje, z brez izobrazbe, s takšno drugačno šolo, ne. Pač tukaj štejo neki drugi talenti, neka druga znanja, že nek drugačen pristop do življenja, ne? Ti boš tu pisal, ne vem, piši zlatko. Okej. Piši zlatko, ne? Ženska v obramposlovju ni nič posebnega. Ženska v vojski pa je malo druga stvar. Na ognjeno linijo naprej! Mene zanima precizno streljanje. To pomeni, da skušam ustvariti čim manjšo skupino, oziroma skušam zadeti točno določeno točko. Po drugi strani pa me privlači sama zmogljivost orožja. Zdaj, mi dva tole še popraviti v prezentaciji. Tule čisto zadnji slajd. Spet delam v okolju, kjer je ta pozitivna ustvarjalna energija. Ne? V času študije v bistvu moram reči, da sem kar dosti uživala, no, na predavanjih. Ne vem, se mi zdi, da smo imeli par zelo takih dobrih predavateljev, ki v bistvu so imeli teme, ki so bile hkrati sodobne in hkrati so znale nekako pač to ukomponirati v samo teorijo. Tako da v bistvu si res lahko svoje interese potem nekako vklopu zraven v študiji in recimo prek seminarskih nalog. V tej ekspanziji moči recimo družbenih omrežij, ki imajo. Že večkrat sem si predstavljala, da bi šla ali na misijo ali kamorkoli, kjer se lahko znajdem v bojnem okolju. Ne morem zagotovo reči, kako bi se odzvala. Skušala bi se najbolje po svojih močeh. Predvsem pa me skrbi, kako bi bilo ubiti koga. Ker ni težko pritisniti na sprožilec, težko je živeti potem s tem. Okay. Univerzitetna izobrazba bo postala merilo. Tako ne velja za vse. Prihajajoče generacije, današnje študente in uveljavljene intelektualce. Učimo se drug od drugega in manj drug drugega.